Ja, jaz bi mogoče v začetku vsebinsko zajel moj pogled, pol pa predlagam, glede na to, da sem povabil večino teh, ki so bili, ne bom rekel glavni, ampak zelo pomembni akterji tako v načrtovanju kot v izvedbi same vaje in bo pol, bi rekel, dopolnil to še vsak iz svojega aspekta. Zdaj, za mene je ključen osnovni pristop k sploh izvedbi te vaje, ki bi ga malo filozofsko lahko imenoval delati in manj modrovati. Se pravi, pač vojska je po naravi zelo praktična zadeva in nekaj je seveda teoretično stvari pisati, risati na papir, nekaj drugega je to, kar se običajno pokaže ali na bojišču ali pa na vajah. Zato seveda se mi je v osnovi dopadla ta odločitev, ki je pač rekla, naredite to vajo in naredite jo takoj po tistem 15. maju, ko smo se pravzaprav prvič pa postorili po novi strukturi. Zdaj, vaja je imela 3 osnovne vsebinske sklope. Treba je povedati, da po zaključku vaje lahko rečemo, da smo odlično organizirali in izvedli mednarodno vojaško vajo Adriatic Strike 2013, da smo dosegli cilje pri preverjanju končnih operativnih zmogljivosti v 10. bataljonu in da smo preizkusili delovanje brigade po novi strukturi. Zdaj pa, koliko se da na kratko, mogoče samo ključne stvari. Adriatic Strike, jaz mislim, da smo naredili korak, če ne 2, naprej od lani, da je vaja bila neprimerno na višjem nivoju organiziranosti, pa tudi sodelovanja partnerskih držav. Mislim, da je bila končna številka 12 različnih držav, naj me pol nekdo popravi, med njimi tisti, ki so se usposabljali v usmerjanju združenih ognjev in tisti, ki so podpirali to usposabljanje tudi z zračnimi plovili, Združene države, Avstrija, Italija in Madžarska. V sklopu te vaje smo izvedli tudi zelo odmeven javni dogodek v Divači, ki se ga je udeležilo več kot 6000 domačinov. Kompleksna vaja na 4 različnih delih Slovenije z veliko različnimi enotami Slovenske vojske in drugih. Kar se tiče vaje, ki jo je brigada na nek način kontrolirala in je tekla paralelno, izvajal je pa 10. pehotni polk. Mi smo se ukvarjali z precej izzivi v tej zvezi, če samo omenim neko točko, na kateri so obstajale 3 različne formacije, po katerih bi lahko preverjali kos, se pravi stara formacija 10. motoriziranega bataljona, nova formacija 10. pehotnega polka in pa tista formacija, ki je po naši oceni bila ključna v tem trenutku, to je formacija kontingenta za misijo na Kosovo, ki je tudi ključna naloga. Kar je ta vaja, bi rekel, pokazala ali pa vnesla tudi novega, je to, da je bila zaključek dela aktivnosti, ki jih je 10. polk izvajal skozi vse leto, se pravi urjen na vadiščih izven, na delih izven vadišč Slovenske vojske, preko Prekmurja, Prlekije, Dolenjske, Bele krajine smo ta cikel zaključili tudi na Primorskem. In tretja, zadnja, se pravi ta preizkus delovanja, od premika in razporeditve osnovnega poveljniškega mesta, organizacije dela na poveljniškem mestu, sposobnost načrtovanja in kontrole delovanja v okolju združenega bojevanja rodov, preizkus taktike souporabe tankov in elkov,
preizkus taktike oziroma delovanja z vsemi temi rodovskimi četami. Vmes smo preizkusili tudi po tvoji načelnik usmeritvi še NRF, IRF enoto in pa izdelali smo osnovni koncept formiranja zmogljivosti RKBO bataljona po novi strukturi. Na vaji smo praktično preverili vse bojne funkcije, od manevra, ognjene podpore, obveščevalnih zadev, mobilnosti, oviranja in vzdržljivosti sil, logistične zagotovitve, kakor tudi poveljevanja in kontrole. In izpeljali smo taktično vajo, za katero trdim, da je po kompleksnosti verjetno res bila, bi rekel, najbolj kompleksna vaja do zdaj v zgodovini. Na koncu sam še nekaj plusov in minusov, pa če začnem z minusi, jasno se je pokazalo, da bi rekel, je usposobljenost trenutna v enotah Slovenske vojske slabša od pričakovane. Moje osebno mnenje še pred analizo je, da je ključen vzrok temu preambiciozno načrtovanje operativnih ciklov in drugo spuščanje kriterijev pri usposobljenosti. Mi smo vedno z manj zadovoljni, kar pa je po moje lahko zelo nevarno, posebej, ko gre za operacije kriznega odzivanja. Slabo se je pokazalo tudi na področju opremljenosti, zlasti strelivo. Mi marsikaj imamo, ampak smo zadovoljni, če to imamo v skladišču, ne ukvarjamo se pa s tem, ali je to možno uporabiti ali ne. Govorimo o topovskem strelivu, govorimo o protioklepnih raketah in še kaj bi lahko našel. Negativno je tudi trenutno stanje v prvi brigadi, kar se tiče popolnjenosti. Mi se moramo truditi v najkrajšem možnem času zagotoviti začetne operativne zmogljivosti v najširšem možnem smislu. Se pravi, si želimo popolniti do 90 plus vse enote, kar bo nedvomno izziv. In pa pokazalo se je kar nekaj stvari, o katerih pa ne bi zdaj, da ne izgubljam preveč časa, ampak predlagali bomo tudi določene manjše strukturne spremembe. Plus, osnovni največja prednost vsega se mi zdi ponovno to, da je se pokazalo na sami vaji kot dobra odločitev, da se je šlo v takšno vajo takoj, in dobro se je pokazala odločitev, da so se združile praktično 3 vaje v eno vajo. Vzpostavil se je sistem poveljevanja in kontrole v tem v okolju združenega bojevanja rodov, kar je po moje ta ključna specifika, ki jo je prineslo preoblikovanje. Pokazalo se je na vaji, da nismo pozabili oziroma da logistična zagotovitev poteka odlično. Nezanemarljivo pa zato takoj na 3. mestu ustvaril se je kolektiv, poveljstva brigade, se pravi, v 14 dnevih terena smo mi praktično te procese speljali, smo postali ekipa, smo se naučili delati skupaj, za kar bi drugače potrebovali mogoče celo leto. Definitivno je danes brigada zmogljivejša, dobila je svoj doktrinarni smoter, bi jaz temu rekel, brigada je postala bojna enota, kar se bo seveda v prihodnosti, koliko se že ni pokazalo, bi rekel, pri samem delu. In velik korak smo naredili tudi pri utrjevanju mednarodnega ugleda
in pa pri dvigu nivoja komuniciranja s civilnim prebivalstvom. Evo to.